gledate informativno oddajo Bučke, ki jo vodi Slavko Bobovnik. Dobro večer. Poslanci državnega zbora so na današnji seji podprli predlog stranke SDS in sklenili, da vsi politiki čim prej opravijo test na prepovedane droge. No, zapletlo se je tik pred odhodom, ko je minister Klemenčič poslancem razložil, da vlada ne namerava dati krvi. Odhajamo na test, dor mora otočiti, naj gre hiter. Poslanke in poslance svarim, da bomo gledali, kdo bo kjer vzorec oddal. Mislim, prostite, zakaj se pa vlada ne testira? Ne vem, v čem je zdaj fora, če mi gremo, ne se še oni skupno grejo. Kridat, a se pa zdaj je vlada oprpila, ne, kot se temu reče, in neki skriva zdaj. Vidite, ko bi naredil jaz, ne? Ampak te vlade, mislim, pa vas ne vem, a imate sploh nameniti na testiranje skupaj s parlamentom, ali ga nimate, ne? Ja, glej, valjda... Da ne, gledajte, podprič, nobe ne bo testiral vlade, enkoli. Tudi predsednika Pahorje, ne, se veste kak, zadetek je. Lejte, ne, ampak a Magdo joint. In ravno zaradi teh stvari mislimo, da imamo pravico spraševati in da je najmanj neprimerno, da vlada ne gre na to. Če se želimo testirati, ni greh. Če kdo kdaj zunaj kaj vzame ali tukaj v parlamentu, ga lahko sprejmemo, tudi počakamo do strezditve. Poleg vseh informacij, ki smo jih dobili in ki smo jih dobili od predsednika Slovenske demokratske stranke, strani našega podmladka, strani prodajalcev te substance, smo se tudi na terenu pogledali. Večina poslancev itak nekaj jemlje, seveda brez veze se izogibajo. Žal je tako. Zdaj... V sedanjem sistemu, še enkrat, žal je tako, da pol testa ne bo. To je zelo pomembno. Da kdo je pijat zmer, ko Aksel? Pa kaj te motno? Kolega Klemenčič, odložite pivu. Mislim, to pa je zdaj višek, no. E, mislim, ti še, fuck. Ti kar povedal, lej. Ne, jaz mislim, da je tole zgubljena stvar. Še ena bizarna novica iz našega zdravstva. Priznani kirurg dr. Erik Brecelj je pri operativnem posegu v pacientovem želodcu odkril 2 bankovca po 500 evrov. Denar mu je takoj po operaciji vrnil in s tem zavestno kršil vse interne akte kliničnega centra o najdenih predmetih v pacientovem telesu. Njegov predstojnik je že podal predlog za suspens. Poglejmo, kako je vse to pokomentiral dr. Brecelj. Jaz sem prvi zdravnik v državi. To je zdravniška zbornica izredno obvestila predstojnika. Če razrežem bovnika not, kje pa zlata, je treba pač vrniti, zakaj pa pol zdravnike plačujejo. V kliničnem centru zdaj pozdravljam glavno sestro Salome. A dober večer. Dr. Brecelj je zdaj zaradi 1000 evrov v disciplinskem postopku. Povejte mi, a se vam ne zdi prav, da je denar vrnil pacijentu? Ja, poglejte, v pravilniku zelo jasno piše, kako in kaj. Pacijent mora v primeru gotovine v želodcu najprej dokazati izvor premoženja. Šele potem dobi denar. Enako je z drugimi najdenimi predmeti v njegovem telesu. Ko prinese vsa dokazila v lastništvu, mu mi te predmete brez problema vrnemo. No, slišiš se predvsej zapleteno in birokratsko, da ne rečem kaj hujšega. Naše izkušnje pravijo, da niso vsi pacienti pošteni. Med njimi se najdejo tudi lopovi. Rano prejšnji teden so kolegi pri operativnem posegu na želodcu našli 2 ukradena Rolexa. Sestra Salome, hvala za pojasnila. Kolega Lehovnik je zbral nekaj podatkov o tem, kaj vse so ljudje dan danes pripravljeni požreti. Dejstvo je, da ljudje marsikaj pogoltnejo. Kirurgi največkrat naletijo na nakit, jedilni pribor, manjše igrače, frnikole, kamne, celo položnice. Najbolj pogosta najdba je seveda denar. Vse od kovancev za 1 cent do evrskih bankovcev. Rekord ima celjska bolnišnica, kjer so pred 15 leti v pacientovem želodcu našli ček za 70.000 nemških mark. V novomeški bolnišnici so pri nekem pacijentu v želodcu odkrili za dobra 2 kilograma kovancev, prstanov, verižic, vžigalniku in USB ključev. Pacijent je bolehal za redko duševno boleznjo,
Kompulzivnega goltanja predmetov iz okolice. Hvala lepa, Matej. Uspešne komedije imajo ponavadi več nadaljevanj. Tole, ki jo boste videli, bi lahko poimenovali Butec in Butec 3. Britanski zunanji minister Boris Johnson je namreč spet obiskal svojega kolega Karla Erjavca. Poglejmo, kaj sta tokrat ušpičila. Zdaj pa Angela. Tlele bo prišla. Sem pa prišla Angela. Pa čeprav sem bolj bam. Sem pride Angela Merkel, pa se Angela ne more priti sem. Ti sam tja lepo glej. Evo, tole je darilo Evropske unije Angliji, ki se imenuje Angela Merkel, se poserje na vas. V redu. Ki pa postal pred Angliš? V redu, mene zanima, koliko je to koštalo. Kar zgleda kar drago. Ene, dva, tri, štir, sto čukov, ne vem čist. Kajte, ki to je iz evropskih sredstv, tako da je zaston. Prav, a lahko zdaj gremo. Čaki, še eno fotko, da narediva. Zajebal ste me. Dobro, Finta. Cool. Grema. Hej. Mi še imamo kaj na programu? Ne, to je vse. Ameriški predsednik Donald Trump je v Beli hiši sprejel predstavnike kulta Sneguljčice. Prinesli so mu zanimivo darilo. Oho, kako se svet, na pokaž, kaj se prinesel. Mi vsi smo prepričani, da je pravi model to gledalo. Tu gre za model, ki ga je izbrala večina znanih zlobnežev, kraljica iz Sneguljčice, recimo tudi. In to je naše darilo za vas. Sem zelo vesel, zelo rad se gledam in kadar imam le čas, se ustavim pred gledalom in se pogledam. In se pogledam, če se štima, to imam tudi po Melanije. To je njen job in ga bova oba dva zelo veliko uporabljala. Tako da hvala vsem, res lepo darilo. A me na hitro razloži še enkrat, kako deluje, se pravi, jaz samo vprašam. Yes, sem vprašajte ga, zrcalce, zrcalce na steni povej. And vam odgovori, kdo na svetu je tisti trenutek najlepši, kdo je najboljši, kdo najpametnejši, čist vse odgovore ima na vsa vprašanja. Edino opozorjam, da za razliko od vas vedno govori po resnici in nikoli na pamet. Čas je, da ogledalo nastavimo tudi našim predsednikom. V sosednjem studiju je vse pripravljeno za drugi dvoboj domoljubnega kviza, ki ga vodi kolega Marcel Štefančič. Uživajte. Spoštovani gospod predsednik, gospoda Načkofa, gledate domoljubni kviz, nimaš pojma! Nocoj nas čaka politična klasika, šef vlade proti šefu opozicije. Na levem fotelju nekdani pravnik leta in sedanji predsednik vlade, dr. Miro Cerar! Lepo zdrav! Njegov nasprotnik na desnem fotelju je nekdani premier pa predsednik Sveta Evrope, sicer pa dolgoletni vodja opozicije, Janez Janša. Dobro večer. Okej, za začetek nekaj osnovnih pravil, ki jih morata poznati. Imamo štiri vprašanja. Prva tri po principu, kdo bo prej, tisti, ki zbere več točk, ima potem prednost v finalu. Zmagovalec gre v naslednji krog, poraženec pa bo moral opraviti 200 ur družbeno-koristnega dela. Oprostite, kaj ste točno mislili s tem družbeno-koristnim delom? To je nekaj, kar je ravno nasprotno tistega, kar počne vaša vlada v tem mandatu. No ja. Okej, za vsak pravilen odgovor dobita majhno dozo hormona sreče. Če odgovorite narobe, vaj bo malce streslo. Vse jasno? Jasno. Dame gospodje, čas je za domoljubni kviz, nimaš pojma! A ste vi normalni? Skor me je kap. Sorry, nekdo je pritisnil napačen gumb. Okej, zdaj veste, kako trese. Prvo vprašanje. Pravilni odgovor je vreden 5 točk, dobro poslušajte. Na katerem koncu Slovenije leži poštena vas? Dovolj bo, če poveste pokrajino, imata 3 sekunde. Gospod Janša, izvolite.
Poštena vas je na Dolenskem. Odgovor je pravilan! Kada bi me božu beli pantar. Edina poštena vas v Sloveniji leži med Brežicami in Cerkljami ob Krki. Rezultat je 5-0 za Janeza Janšo. Drugo vprašanje za 10 točk sta pripravljena, okej, valjda. Povej ta, v katero evropsko državo se je od osamosvojitve naprej odselilo največ Slovencev? Prijavljala se oba, malce hitrejši je bil gospod Janša, povejte. No, največ Slovencev je v zadnjih 25 letih emigriralo v Nemčijo. Trese ko v Italiji. Nemčija je na drugem mestu, gospod Cerar, kaj pravite vi? Aj to mogoče? Avstrija. Odgovor je pravilen. Kako lepo, res balzam za dušo. Odkar imamo samostojno državo, se je največ Slovencev selilo v Avstrijo, kar 28% vseh, ki so v tem času migrirali. Premier Cerar vodi z 10-5. Okej, tretje vprašanje, v bistvu zadnje pred finalom. Pravilen odgovor je vreden 15 točk. Dobro poslušajte. Kdo je bil prvi Slovenec, ki je osvojil medaljo na olimpijskih igrah? Doktor Cerar, kakšen je vaš odgovor? Moj odgovor je Leon Štukelj. Kako? Da ni Štukelj? Ne, prvi Slovenec z olimpijsko medaljo je sablačil Rudolf Cvetko. Na olimpijskih igrah v Štokholmu leta 1912 je kot član avstrijske reprezentance osvojil srebrno kolajno v ekipnem tekmovanju. Premier Miro Cerar je zbral 5 točk več kot Janez Janša, kar pomeni, da v finalu odgovarja prvi. Lahko sta sproščena, elektriko smo vama izklopili. Final prinaša 20 točk, oba sta še v igri za zmago, zato dobro poslušajte. Zadnje odločilno vprašanje vam bo zastavila Svetlana Makarovič. Dobro večer. Torej, moje vprašanje se glasi, koliko minut na dan povprečen slovenski mačo porabi za domača gospodinska opravila. Imata 5 sekund, da končno uporabita možgane. Pa veliko sreče. Čas je potekel, gospod Cerar, izvolite. Ja. Če bi me zdaj vprašali, koliko časa povprečen Slovenec porabi za jamranje, bi bilo zagotovo lažje, a ne? Ja, no, kar se tiče gospodinskih opravil, pa mislim, da za to ne porabi več kot pol ure. Pol ure na dan? Pol ure, ja. Več prav gotov ne. Gospod Janša, vaša naloga je, da se odločite, ali povprečen slovenski moški za domača gospodinska opravila porabi več ali manj kot pol ure na dan. Če odgovorite prav, ste zmagali, če ne, a ste zgubili, ne, v bistvu. No, moj odgovor je definitivno več kot pol ure. Odgovor je pravilen! Yeah. Zmagovalec z oboja je Janez Janša! Hvala. Dejmo skupaj. Slovenija, odkot lepote tvoje. Okej, v redu. Poprežen slovenski moški za gospodinsko pravila porabi skoraj 2 uri. Nemogoče. A mogoče veste, na katero mesto nasta raziskava OECD-ja uvršča v svetovnem merilu? Ja, predvidevam, da smo približno tam kot pri korupciji. Da, ni res. V tem smo najboljši na svetu. Evo, če ne verjamete, tukaj zadaj nekaj rezultatov. Gospod Janša, mi da se vidimo v polfinalu. Pa ste še kaj povedali? Nimam kaj, rezultat pove vse. Okej, dragi gledalci, spoštovana publika, to je bil naš drugi domoljubni kviz. Za muziko je Skarbela, DJ Lorela. Vidimo se naslednji teden v bistvu času na istem kanalu. Živo! Tako, spet smo nazaj v Bučkah, na vrsti je šport in Zmago Sagadin.
Pozdravljeni v športu. Letošnja sezona alpskega smučanja je pokazala, da so kar 85% vseh slovenskih točk v svetovnem pokalu osvojili Štajerci. Ilka Štuherc, Boštjan Kline, Ana Drev, Martin Čater, Tina Robnik in Klemen Kosi. Če k tem imenom prištejemo še Filipa Flisarja, nekatere borderje in freestylerje, je hitro jasno, kakšen kapital se skriva pod Pohorjem. To so pravočasno poštekali tudi sami smučari, športni delavci in celo politika. Ter v strogi tajnosti na hitro ustanovili ŠUS, Štajersko unijo smučarjev. Več o tem Mira Nališič. Štajerska unija smučarjev po besedah idejnega vodje Toneta Vogrinca pomeni veliko streznitev za okostenilo Smučarsko zvezo Slovenije, ki večino denarja porabi za plače zaposlenih funkcionarjev. Od Ljubljane zdaj pričakujejo, da jim ne bodo delali težav. Če hočemo doseči svetovni vrh, ki ne bi povegnil, moramo dobivati več in bolje, kot dobi Ljubljana. V tem trenutku dobivamo pa manj in slabše in to lahko ima težke posledice. Vogrinec mi je potrdil informacije, da so svoje vrste že zabili Andrejo Masija. Prav tako pa ne zanika, da mi je pri ustanovitvi pomagal nekdani mariborski župan. Pardno, če nisem spal, da sem razmišljal, kako in na kakšen način reši smučarsko zvezo, oziroma sezono. Rešili smo jo, nekaterim so odpovedala kolena, ampak še danes... S ponosom reči smem, da smo mi bili tisti, ki smo rešili smučarsko sezono in Zlato lisico. Naši najboljši smučari so nad novimi razmerami, seveda, navdušeni. Ja, moram reči, da je super. Občutki so fajn, pa ponosen sem na to, da sem se v članu takoj, ko je bilo možno. 20% imam popusta v Rožmarinu, masi mi škije, nosi, pivo, direkt soda. Ja, fina zadeva, fajn je. Mislim, po tolkih letih, vete, da štajerska smuka je nekaj čist druga. Sloba viole pa svetovni pokal v alpskem smučanju. Tak da bo kar fajn, vlito, zabavno. Tak da ni problema, ne. Včeraj ste postali članica ŠUS-a, je bil obred včlenitve naporen? Ja, bi lahko rekli, tako je obično, oziroma tako, da sem vesela, da se mi ni nič zgodilo, oziroma pač, da sem preživela. Posebej ste se izkazali v pretepu smučko. Klemen Kosi je sicer že odpuščen iz bolnišnice, ampak 13 šivov ni malo. Zakaj tako močan udarec? Ja, to je po moje kar dosta podzavestno. Ne, kaj ga vdariš, nekaj že lahko malega razmišljiš, ampak ni prav dosti časa. Potem pa kar tak malo ene 3-4 sekunde je potisnem kar malo šok. Potem pa je vrejo. Greš dalje. Simpatična ta Ilka. Super punca, nikaj. Hvala Zmago. Za konec še nekaj kulture. Krstna uprizoritev Tolstojeve klasike Vojna in mir v ljubljanski SNG drami dviguje veliko prahu. Predstavo si je ogledal tudi poslanec Marjan Bujbič, ki je na parlamentarnem odboru za kulturo predstavil svojo recenzijo. Izbrali smo nekaj utrinkov. To Vojna in mir sem jaz... Gledo, še tu v Domžalah je igrala. Trajalo je 1 uro, zdaj pa po par letih razlike pa nekdo to isto zgodbo prodaje za 3 ure, pa še malo več. Približno, ne bi zdaj rekel točno, ker sem zaspal. 3 ure pa pol več, vete? Ja, pa kaj je s to bajto? Kaj so zmešali, ali kaj? Da povem, zelo jasno, to je izpod vsakega nivoja, ne? Izpod vsakega nivoja. Njim pa ni problema. Tako spustiti petelina gor, nobenega problema. A za te naše profesionalne igralce, ki pa nimajo, pa ni denarja. Ja, kaka štola je to, kaka tradicija je to? In slovensko ljudstvo. In slovenske gledalke in gledalce prosim zdaj iz tega mesta, da nikoli več ne ponovijo napake. In da tiste, ki niso šli na predstavo, zamenjajo karte, se. In preprečijo te umazani bandi, da bo še naprej uničevala to predstavo. Nič, dobenega nisem žalo. Jaz samo ne razumem. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bilo vse za nocoj. Še naprej nas spremljajte na družabnih omrežjih. Vidimo se v soboto zvečer na prvem programu. Lahko noč in pa miren spanec.